moje izkušnje je bilo ponovno tako, da so, ne vem, besede fanta bila eno, dejanja pa drugo, in pol ne veš, kaj je resnica, si čisto na dnu in pač po mojem to verjetno največja bolečina, ker na koncu niti sam sebe ne prepoznaš. Ampak je problem v tem, da v bistvu me ni pustil, da grem naprej, zaradi tega, ker kljub temu, da sem mu jaz jasno dala veda, da pač sem midva končala, ker ne moram pod takim pritiskom delati naprej. In on je kljub temu naprej manipuliral z mano. Je ful prisoten pri ljudjih strah biti sam. Čeprav sem osebno recimo vedno govorila rajši sama kot slabi zvezi, pa sem na koncu v bistvu tudi to požrla. Mislim, da punca najbolj prizadene dejstvo, da pač potem mogoče bivši gre takoj v drugo zvezo in ima občutek, da pač lahko nadomestljiva. Je v zvezi da občutek, da si nekaj posebnega, na to pa je pač to trenutko uničeno. Ker sploh, če gre, ne vem, za prvo simpatijo, ki so nekako se mi zdi, da najmočnejša čustva. Mislim, da ja, da bom šla enkrat čez to, ker ko spoznaš pravo osebo, se mi zdi, da je sposoben nadomestiti tiste stvari, ki si jih ti pogrešal takrat. V bistvu, da lahko res, da dobiš ta občutek, da lahko nekomu zaupaš pa predaš svoje čustva, ker ja, je to nekaj najlepšega pa najmočnejšega, kar lahko nekomu daš. Ne? Sama sabo v misli zaupala si in vem, da boli, ko končno spoznaš, da za njega edina nisi. Nočeš več teh misli, ki v glavi so na repeat, ko da v krogu vrtiš se brez moči, a vem, najtežje je vedno, ko spoznaš, da z njimi moraš znat živet. Lana, lana, vrni se v raj. Lana, lana, ne glej nazaj. Lana, lana, vrni se v raj. Nisem isti kot je on. Ne pusti preteklosti, da vzame vse, kar bi bilo lepo. Oh, oh, oh. La, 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 la. Oh, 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 oh.
ti pre...